Dober dan, tudi z moje strani, spoštovane gospe in gospodje, po našem še zmeraj v najlepšem zdraviliškem kraju v Sloveniji. Sicer pa se vsako leto v Rogaški Slatini izmenja več gostov, več tudi različnih gostiteljev in tudi več medijev nas obišče na takšen in drugačen način. Predvsem pa smo veseli obiskovalcev, ki si takole ali naključno ali organizirano pridajo tudi v vašo Slatino pogledati in veseli smo predvsem tudi njihovim ocen. Njim in mogoče tudi vsem vam zadnja pridobitev, mi smo celo rekli nekaj več, kar vaša Slatina do danes ni imela. To je kulturno-turistično središče oziroma Anin dvor, kot smo ga poimenovali, ker želimo v prihodnje Rogaško Slatino predstaviti v vsej njeni veličini zgodovine, tradicije in na nek način tudi sedanjosti. No, ampak, ko imamo v misli, kaj vse je Rogaška Slatina, potem verjamem, da bo tudi današnje srečanje pokazalo, da ni le neke vrste turistični center, ampak da zmore in ima še marsikaj več. Vesel sem in se isto časno zahvaljujem medijo Finance, da je zbrala prav Rogaško Slatino za tole današnje srečanje, za Kozjanski forum in verjamem, rekel prepričan sem, da bo današnja razprava o nadaljevanju z različnimi sogovorniki pokazala, da Kozjansko ne more biti ni več tisti sinonim nekaj vrste nerazbitega, ampak da je tukaj veliko posameznikov, veliko uspešnih podjetij, in rekel tudi na nek način dokaj razvita ustrezna infrastruktura, ki omogoča kvalitetni razvoj tega področja tudi v